So we have to simply take instruction from Guru, and if we execute that to our heart and soul, that is success. That is practical. Therefore I am stressing on this point. Where is book? Where is book? Where is book? So kindly help me. This is my request. Print as many books in as many languages and distribute throughout the whole world. Then Krishna consciousness movement will automatically increase. A smo? Bhakti gospoda Krišne, ste oblečeni? Man Dragoš, ste oblečeni? A si že, upam, da si že v Dotiju. Da je oblečeno, ne si zavrtala, zdaj koliko je ura, no. Kako moram, kako nimate sami ure? A si že oblečeni? Džaj, a si oblečen že? Džaj, ti se bo oblečki. Gleda, kaj umekni troc. Krišna. Prijeli smo neprecenljivo darilo, ki je brez primerjave v celem univerzumu. To darilo prehaja po nasledstvu duhovnih učiteljev in zadovolji sleherno dušo, ki išče srečo v tem svetu. Naš družinski posel je, da to darilo damo naprej. So vegetarijanci, kar je zelo dobro, in zato imam tukaj poln kup zelenjave, si kar pogledajte. Krišnova kuhinja. Hrana sama je zdravilo. Za življenje brez tablet. Za 5 Sankirtan Bhakti torej. Začel se je mesec obdarovanja. Mesec, ko obdarujejo Miklavž, Božiček, Dedek Mraz in menihi Hare Krišna. Mi gremo vsak dan od vrat do vrat in iščemo prijazne ljudi, da jim podarimo Krišno. Pozdravljena, gospa. A vi ste pa kuharca? Ja. No, zdravo, jaz sem pa menih, kad dan vdih. Evo, izvoli. To je pa zate. No. Če dobro ješ, lahko dobro razmišljaš. Ne? In te greš ta zelo lepo skupaj. Krišnova kuhinja pa vedno samo spoznavanje. Včasih rečem, da iščem prijazne ljudi, ne pa če so oni tudi prijazni. Pa če so prijazni, pa če so bili pridnim, dam piškote. Poj, ko oni vzamejo piškote, pokažem še knjige, ne? Rečem, imamo ti duhovne knjigce, govorijo, so v jogi po meditaciji, govorijo, kak se stresa znebiti. Vzamite eno, da več ljubezni, pa manj stresa. Oni že tako, nekateri že, ko dobijo piškot, želijo nekaj prispevati od srca. Drugima pa še malo knjige pokažem, da lažje razumejo, zakaj bi prispevali. Ne, da imamo dober namen, da delamo nekaj dobrega za ljudi, dajemo duhovno znanje, govori, kako do prave sreče priti, ne? Da je sreča v nas, ne v trgovinah. To jim poskušam razložiti preprosto vsem, ker jim to duhovno znanje ponudim, ne? Tega Džagana Cuta probu. Odkot pa ti? Pa evo, iz tukaj iz drugega zica. Z drugega zica? Ja, zdravo, se vidimo, ajde kepca, To, Ej, smo slišali, da deliš knjige. A bi malo povedal, kako se predstaviš ljudem? Kaj delaš pred njihovimi vrati? Ja, jaz prijem pa rečem. S vetrom v laseh, s športom proti drogi. Zelo sem vesel, zjutraj se komaj čakal, da vas vidim Bhakti in da se vključim v Sankirtan. Deljenja pravih knjig. Sicer nimam nekih velikih izkušenj, ampak se bom učil pri vas. Čuti se velika želja in ogenj kar žari. Velika želja, ja. Opremljen smo s knjigami in z misijo za gospoda Četanjo. Haribol. Cilj, podariti kakšno knjigo. Pametno je, da sprašujem, kje teren imamo. Tam gre kdo. Kaj pa so človeštvo nasploh? Kaj se sredi? Kaj za človeštvo? Za človeštvo je zelo pomembno, da gremo v life. Zdaj bomo ponovili 4 zakone deljenja knjig. Prvi zakon je, duhovna praksa mora biti striktna, resna in iskrena. In drugi zakon, moraš imeti knjige.
Ker če nimaš knjig, jih ne moreš podeliti. Tretji zakon je, več ko pokažeš, več podeliš. Več ko pokažeš, več podeliš. In četrti zakon je, moraš se organizirati. Jaz sem se danes organiziral, da sem odmantral vse kroge. Resno in iskreno, kolikor se da. Imel sem tudi jutranji program, pa bral sem, poslušal sem lekcijo, tudi, pa častil sem presadam. Evo, knjige tudi imam, zdaj gremo pokazati. Hare Krišna. Mesec obdarovanja imamo za vas, pečenih ljubeznijo. Prosim. No, kje prispijate od srca? Veliki smo. Ja, se vidim. Najlepša hvala. Še nekaj imam za vas. Tako duhovnih knjig se delimo. Več ljubezni, roman, stres. To je video o samospoznavanju, govori o vas, govori o tem, kaj dejansko rabimo. Mislim, da podajam ljudi. Začela se je duhovna revolucija. Prave sreče ni v trgovinah, ampak v srcu. To je na Gospoda Čaitanje. Iščemo prijazne ljudi, da ste bili kaj pridni letos. Ne, hvala, pa mudi se mi zdaj ful, vete. Vsi to pridni dobijo. Ne rabim, hvala vam lepa. Hvala, pa vse lepo vam želim. Ja, hvala vam. Ja, nasvidenje. Vam dam vse nekako, ker vedel, to smo, takle vrednote učimo. Poznate kaj Hare Krišna? Ja, pa, dobro. No, vprašam Vse se. lepo vam želim, Ja, ja. enako, Nasvidenje, srečno. Ja. Če se vsak dan okupamo, se očistimo grobe umazanije. Če pa se le enkrat okupamo v besedah Bhagavad Gite, ki so kakor sveta voda reke Gange, se očistimo vse umazanije posvetnega obstoja. Mesec obdarovanja imamo. Ker je Bhagavad Gita izgovoril sam Vševišnji Gospod, nam ni treba brati nobenega drugega vedskega spisa. Moramo jo samo pozorno prebirati in poslušati. A kaj berete mogoče radi? Tako duhovne knjige delim? To je vedsko znanje, ki je povedali sanskrta v slovenščino, originalno več kot 5600. In pa tako, to je znanje, ki ne zastara. Za stroške tiska znanje delamo. Samo za stroške tiska. Ja. To mislim, mene zanima, kar se tiče religije. Aha, ok. Premalo takšne. O, najlepša hvala. Ja. Imam še nekaj za vas. Videl samo spoznanje. Še to. Ja. Ko vas take stvari zanimajo, ne? Naj vas nekaj vprašam. Ali verjamete, da je človek lahko zares srečen? Nektar duhovnih napotkov, odkritje skrivnosti srečnih ljudi.
Jaz nisem tu zaradi denarja, gospod, jaz sem menih. Jaz sem vam prinesel piškote, ki so blagoslovljeni, kdo vsak dobi, ki so za dušo. Ja, so malenkost. Srečno, pa Hare Krišna. Hare Krišna. Znate reči? Hare Krišna, ja, ja. Vsi so kandidati za zavest Krišne. Zato mi gremo ven, pojemo in plešemo, delimo prasadam in to znanje vsakomur, ki ga srečamo. No, če hočeš dati kaj prispevati od srca, nam pomagaj. Ja. Dobar dan, rad bi vam predstavil Hare Krišna zavarovanje. Tu imate osnovno zavarovanje, potem imate dodatno zavarovanje, pa pokojninsko zavarovanje, ponujamo vam še zdravstveno zavarovanje in naložbeno zavarovanje. Vse to skupaj samo date na svojo polico. Dobar dan, mesec obdarovanja imamo. To za vas, predvsem za vezni. Prosim, že. Je vaš pogled zamegljen? Ste zmedeni? Ne vidite pravega smisla v življenju? Hare Krišna optika ima rešitev za vas. Veda o samospoznavanju, za boljši pogled na svet. Berite veda o samospoznavanju in boste videli stvari take, kakršne so. Dobar dan, mesec obdarovanja imamo. Ne, To sem pa mesec. vse vem, pa sem že smela eno tako knjigo. Res, imate, ste brali? Eno sem že imela, ne, samo nisem več brala, ko tek malo berem, da Aha. pa ne, res ne. O, Ko nekaj niti prebrala ne bom, res ne. Ja. Ampak ta knjiga je prav super za branje, ker samo za veselje, pa pogovori. Ne, to tako, z nekom se pogovarja, ne, in Ja. postavlja vprašanje, pa odgovarja. To je tako fino za brati. Vse vem, da jaz sem čez ne berem. Maraton je bil ekstatičen. Cel mesec smo delili. Dobra izkušnja, je. Dobra izkušnja. Vsak naj gre enkrat na ulico, malo se potruditi. Malo boli, ampak je ekstatična, je. Res nektar. Res nektar. Ja, jaz sem se letos tudi pač probal po svojih najboljših močeh udeležiti prav pa dolga maratona, da prispevam nekaj za, naredim nekaj za Šrila Prabhupada. Na začetku mi bo seveda, ne delam sankirtan tako pogosto in potem itak vsak začetek je tako mogoče malo težak. Lila je bila, ko sem prišel do enega kioska, tam v Železnikih, do ene gospe, ki prodaja te revije pa to. In sem mi ponudil piškote, ne, tako imel sem neko košaro s piškoti, ko me bo gledala, kaj je tebi ni jasno, tako v tem stilu. Ampak ne tako negativno, ampak tako, pa zakaj je to? Sem rekel, gledajte, spekli smo jih sami, pečemo jih sami v našem templu v Ljubljani in da smo vas prišli obdariti tukaj v Železnike. Rekel, kako je to možno? Kako je to možno? Pa zakaj le v zunaj je mraz? Pej domov, kaj delaš tukaj na mrazu, da se boš čist mrzna. In dejansko ni mogla verjeti, ne, da nekdo nekaj hoče dati, tako čist. Videla, da sem resen, da je res hočem dati zastonj piškote, da nes jih malo vzame. Ne. In pa je rekla, to je pa res lepo, rekla, to je pa res redkost. Je rekla, to ste pa res, to je tak razpoloženje bakne, hoče nesebično deliti. Res sem vesel, da sem lovil z baktami. Zelo lepo mi je, pa tudi zdi se mi, da ko smo vsi skupaj, da imamo eno, da je to prav posebna izkušnja, prav tako čutim pri srcu, lepo mi je, ker so sami taki dobri vajšnavi z mano, tako da sem jim res hvaležen. Hare Krišna. Je velika milost, da smo tukaj, da gremo lahko Harinam, da smo z baktami, da pojemo sveto ime, da delimo sveto ime. V knjige po prasadem, to je res neverjetno. Ne vem, če se čisto vsak dan z baktami, mogoče kdaj dobiš občutek, da ni toliko pomembno, ampak pa, da si kakšen dan izven družbe bakt. Vidiš, koliko je sama družba bakt močna, kaj vse
lahko daš drugim, pa kaj vse dobiš. Tako da to je res neverjetna milost. Ja, v tem maratonu sem dojel, kaj je ljubezen. Ljubezen je, da damo Krišno. Podarim Krišno, dobim Krišno. Ki? Čaj! A bakte, no ne se zafrkavati, le koliko je ura. Ej! Mislim, res te facije. Pa kaj je to, no? Mislim, kaj se to, pa je brez jaz, pa kam gremo?